kako v sebi skrbno gojim bulvarje in aleje, tramvaje, strmo vzpenjajoče se griče, zelene fatamorgane sredi mesta. Kako se na njihovem vrhu zdi, da sem nekaj dosegla. Je ostalo, spolzelo z mene med hojo na ukrebel. Kako živo čutim razliko med biti doma in biti na obisku. Se včasih igram, da ne vem nič o tem. Kako pogrešam priložnost, da se izgubim temeljito. Zato v kopalnici hranim drobne pripomočke tega drugega življenja. Odpotujem vsakih nekaj mesecev. Se vrnem s pohtečimi mislimi. Se drugače zvijem v domače proge. Jih morda razmehčam. Kako mi je po drugi strani dovolj, da sem doma, kjer je majhno, s končno gostoto pešcev na pločniku. Da lahko mesto obhodim s svojima nogama, nemotorizirana. Si ogledujem drevesa in labode. Oni dan sem jih videla jadrati po zraku. Sem ob tem postala lahka in bela.